Ciao Eleni, upam, da ste fajn in zdravi, ker vem, da zdaj le toliko stvari razsaja, da je to noro. Jaz načeloma tedni, ki vi to gledate, moram pod nož spet na eno operacijo, ki sem že enkrat imela in čisto vseeno mi je, da moram to narediti samo uno, je, kako je spet par tednov nič ni v človeka in je pa hecen, zdaj, ker to razmišljam, v bistvu ta moja tema zdaj le pa to, da imam operacijo, ful podobna temi tega videa, namreč danes bomo govorili o Gypsy Rose Blanchard oziroma Scratch That Last, ker ona je zdaj poročena in ima drug priimek, sem pozabila, kakšen je. Point tega videa je, da ja, Gypsy Rose je prišla iz zapora, zdaj je prosta. Zdaj, tako, o njej video smo že naredili, ampak danes, za tiste, ki ne boste šli lik za nazaj tega videa gledati, vam moram res obnoviti saj na hiter, kaj se je zgodilo z njo. Najbolj norih true crime-ov, jaz, ko sem prvo to raziskovala, nisem mogla verjeti, kaj vse se je zgodilo, kakšen mindfuck, pač. It's so insane. Hear me out. Gypsy Rose je odraščala s svojo mamo Didi. Njena mama je lagala o vseh simptomih svojega otroka, torej o Gypsy. Imela je duševno motnjo Munchausenovega. Imela je duševno motnjo, ki se imenuje Munchausenov sindrom. To pomeni, da ta oseba, ki ima to duševno motnjo, želi biti od nekoga negovalec, ampak tako na bolan način. Tudi če je ta človek zdrav, bo on hotel njega negovati in skrbeti zanj, pač v nedogled. Tako da ta mami Didi se je pretvarjala, da ima Gypsy Rose kakršne koli bolezni in teh je bilo neskončno. Long story short, 2015 Gypsy spozna enega fanta online in ta fant v njenem imenu, po njeni želji, umori njeno mami. Zato je to true crime. Gypsy Rose je rodila 91. leta, to jo naredi 1 let starejšo od mene zdaj. In že ko je bila ona čisto majhen dojenček, je njena mami trdila, da ima Gypsy apneo v spanju, torej je random lahko kar neha dihati. From a very young age, my mother had claimed that I had seizure disorders, hearing impairment. I was forced to use a wheelchair. She also altered her daughter's appearance, attributing changes to medication. Driven by fear and a longing for her mother's love, Gypsy Rose stayed silent. Ko je bila stara 8 let, je Didi se odločila, da ji bo pripisala levkemijo. Pa ne samo to, tudi za mišično distrofijo in posledično takrat naprej je bila Gypsy Rose v vozičku, ki ga ni potrebovala. Poleg vsega tega je imela še cevko za hranjenje, čeprav je normalno lahko jedla. Naj bi imela še epileptične napade, astmo ter okvare sluha in vida. Nič od tega ni zares imela, je pa jemala celo zakladnico zdravil. Njena mami Didi je bila nekako v osnovi včasih medicinska sestra, tako da malo znanja je imela, lažje pretentala zdravnike in če kdaj kakšen zdravnik ni verjel na besedo, kaj vse je Gypsy imela, sta rekli: "Ojoj, v hurikanu Katrina so izgubili vse stare podatke, ali pa če je kdo še mečkim bolj zavrtel v njiju, sta si preprosto preselile." Spati je mogla z dihalnim aparatom, imela bi tudi neskončno operacijo, tako da za razliko od mene nepotrebnih, in sicer ključno imela posege na očeh, odstranitvijo žlez slinavk in tudi zgubila je na eni točki zobe, vsaj v seriji The Acted, tako da jih spulijo zaradi tega, ker so začeli gniti. Ni pa niti zihar, zakaj so gnili, ali zaradi njenih zdravil, ali zaradi manjkajočih žlez slinavk in zanemarjanja, v glavnem mogli so zobje ven. Imela je pobrito glavo, ker je mami govorila, da ima tako šibke boge lase, da je boljš, da jih nima, oziroma tudi zaradi levkemije kao. Če kdo hoče res kvalitetno pogledati to miniserijo The Act, najdete to na Huluju, tisti prej me vprašate Hulu, ampak če to hočeš gledati res kvalitetno in varno in da ni bufferinga, zato rabiš res kvaliteten VPN. In vrhunski primer tazga premium VPN-a je VPN Surfshark. Definitivno. Večina nas je že zaljubljena vanga, zakaj? Med drugimi, ker dobesedno, ko ga enkrat imaš, v 2 klikih spremeniš svojo virtualno lokacijo, lahko si kjerkoli na svetu. To je pomembno zato, da si popolnoma varen na spletu in vse delaš basically incognito, noben ne more vedeti, kaj delaš, ker imaš skrit IP naslov. Ampak meni ena najbolj pomembnih stvari je, da imaš celotno bazo Netflix filmov in serij, zato tudi pomaga pri Huluju, pa tudi ker boste pri meni dobili bolano akcijo, ni samo zate, ampak ga už dejansko lahko uporabljajo vsi tvoji prijatelji, cela tvoja familija na vseh možnih napravah. Če pa zbereš slučajen Surfshark One, ima pa eno novo funkcijo, ki se ji reče alternativen ID. Dejansko jaz to dojemljam kot en burner phone, ker ti ustvari nov mail in čist novo identiteto, tako da si popolnoma zaščiten pred raznimi spami in pa kradljivci online podatkov. Veste, opasno je, ker so dejansko cene, na primer YouTube Premiuma v Indiji ali pa v Argentini cenejše, ampak fora je, da z VPN Surfsharkom boš lahko tako ceno tudi ti. Skratka, dol v opisu je link, če ga klikneš, dobiš ekskluzivno pogodbo, ki ima še 6 mesecev dodatno zastonj. Uporabi mojo kodo Alenka in uživaj. Če nadaljujemo naprej s to bizarno zgodbo, leta 2005 sta Didi in Gypsy dejansko prejele popolnoma zastonj hišo. Ta hiša je bila pravno, kot da se bi norca delal, bila je tako pink. Vse v njunem svetu je bilo tako polno igrač in otročje in otroško, ker Gypsy ne bi imela po besedah Didi tako
mentaliteto otroka, čeprav je bila čisto normalno, bi bila čisto normalno razvita, ampak je bila vala abuzana. To hišo je zgradil tako imenovati Habitat for Humanity. Ko je Gypsy tudi odraščala, ko je bila že najstnica, ko je začela že imeti neke želje in potrebe in milijon stvari jo je zanimalo, je začela Didi konkretno lagati o njeni starosti in spreminjati kakšne podatke. Enkrat, kakor lahko tudi gledate v tem The Act seriji, sta šle na eno konvencijo in je ona tam enega starejšega moškega spoznala in je 2011. leta tudi prvič pobegnila sicer k temu moškemu. To se potem ni dobro končalo. And he sent me a text that said, "Could tonight be the night that we run away together?" Despite her efforts, her mother tracked her down and lured her back home. Druga stvar, ko se pa zaplete pač z njo in z moškimi, je pa na online eni krščanski spletni strani spoznala Nika Golda Johna in on je živel v Wisconsinu, torej kar neki narazen, ampak sta se začela dogovarjati in veliko dopisovati in moram res nujno omeniti. Nick Golda John, to je potem pomemben za zgodbo, je bil avtist in imel je izredno nizek IQ. Mislim, da mečkam čez 80, to je ekstremno nizek IQ in res bo to pomemben poj za kasnejšo debato v Gypsy. Gypsy, keep in mind, je živela v svojemu princeskastmu svetu, preprosto sama sebe prepričala v pravljice, želela je princa na belom konju in tudi njena mami jo to prepričevala. Tako da verjamem, da njen IQ je bil prilagojen temu, ni bil pa nizek IQ. Gypsy po naravi ni bila neumna ali pa zaostala. Enkrat sta one dva planirala to, da sta se dobila v kinu, kot da se prvič vidita in takrat je bila tudi mami zraven, ampak temu ni nasedla, ni šlo dobro česta, pa takrat tudi imela prvič spolni odnos v kinu, na WC-ju. Na skrivaj, mami pač mislila, da je šla Gypsy samo na WC, potem pa 2015 sta se pa ponovno dobila in tudi organizirala plan, ki sta mu rekla plan B in to je pomenilo, da ni Golda John zabode njeno mami. Gypsy, keep in mind, mu je kupila in priskrbela nož, ona ga je prosila za to, sta to tudi speljala, potem sta bila v tej hiši z zabodeno mami še kar nekaj ur, preden sta se odpravila, imela sta tudi spolen odnos. Že prej sta bila ona dva oba online prek navezi in veliko imela teh BDSM odnosov pač online na kameri in te stvari. V glavnem res ekstremen je ta primer. Gypsy pač razloži to, kako je ona prenesla ta umor, ko je mami se drla in kričala njeno ime na pomoč je preprost. Ona je bila v kopalnici, si zatisnila ušesa in počakala, da je šlo mem. Bila je pa res ogromenkrat zabodena, tako da ta cel umor je precej bizaren. She created a video for her then boyfriend. I really thought that Nick loved me. And he was my way out. Since it would be night by the time he arrived, the footage showcased the layout of their house and provided specific directions to her mother's room. She admitted that before the documentary, her lawyers were the only other individuals aware of the footage. Zdaj se pa zbežala k njemu, k Niku domov. Njegova familija jo je sprejela, kot njegovo punco pač niso vedeli, da se je kaj tazga groznega itak zgodil. Dokler ni potem Gypsy začela online na mamičin Facebook pisati That bitch is dead in pa take čudne stvari, ker je želela samo v bistvu to, ker se je kao slab počutila, da bi čim prej našel dejansko truplo od mami. In tudi so jo in takoj so jo sledili, kje one dva sta prek trekerja, zato rabite imeti VPN, da se take stvari ne izsledijo. In ja, sčasoma se jim je dalo ločeno sojenje, ker konec koncev Nik je dejansko umoril, ona je samo naklepala umor. In long story short, Gypsy dobila 10 let, on pa dosmrtno. In zdaj je Gypsy v zoom po 7 letih, ker se je pač vzorno vedla in preden je prišla ven, se je že poročila s tem moškim. V zaporu sta se poročila, to je se tako na hiter, nimaš nekih bližnjih veliko odnosov, ne moreš fizično nad skup biti, ampak pač poročiš se pa lahko očitno. Iz zapora je prišla zdaj tik pred novoletnimi prazniki, tako da smo jo začeli lahko z novim letom na polno spremljati. Delala je selfije, šla je po nove čevlje, govorila je, koliko je vesela, da končno s familijo preživlja konkretno te praznike. Zdaj, by the way, je šla lahko k svojemu očetu in k njegovi novi partnerki. On je z Didi že zdavnaj prekinil odnose, ker ga je Didi takrat odrezala, zdaj sta pa z Gypsy nazaj navezala stik. In zdaj hočem mečkan, da debatiramo. Pač komentirajte, pišite, kaj mislite, ker me zanima, ker je veliko različnih mnenj in točno to se je zgodilo načeloma, ker sem jaz sklepala. Taka online pozornost, razumite, da je imelo parih dneh, ali mogoče v enem tednu do dveh tednih, ko 6 milijonov sledilcev na Instagramu. TikTok ima ves čas hod na razne intervjuje in daje razne mnenja. In hočem reči, da se naše mnenje, tako kolektivno zdaj v nej, toliko hitro spreminja, meni je to insane,
In šurla sem, da so to zgodili, in že ko sem TikTok o tem posnela, sem rekla, da to ni dobra taka medijska pozornost, ker je krhka, ker je lomljiva. Lahko imaš en dan, imaš vso pozornost celega sveta, rečeš eno stvar na robe, vse se zruši, vsi te sovražijo, vsi te pljuvajo in za nekoga, ki ima mentalno verjetno še vedno toliko težav, ko vse krapi zdaj psihiater in mir. Jaz si prvošem, da je v zuni, prvošem in da ima končno lahko potencialno normalen life, ampak zakaj ga nima? Hotla je svojo zgodbo povedati, hotla je dokumentarc, da to je naredila. Knjigo mislim, da je ali da bo napisala in njen cel point zdaj je, da ozavešča v sindromu Munchausenovo sindromu svoje mame. Ok, to ima smisel, to razumem, da marsikdo rab slišati, ampak se je že začel tist, ker sem verjela. Naredila bo kaj in rekla bo kaj narobe. How long do you guys think it'll take for everyone to turn on Gypsy Rose Blanchard? Koliko gre na primer tale video, pozorno poslušte. I don't associate myself as a murderer because if you think about it, yes, I had a part to play in it. I requested, I asked Nick for help. And how that conversation started was, you know, he was saying that he would protect me from anyone. I said, anyone. He said, yes. I said, even my mother. He said, yes. And then the plan kind of formed from there. But he's the one that did the actual kill, not me. I can't kill anyone. That's why he's in trouble to begin with, because he's the one that did it. So when they say I'm a murderer, I don't identify as that. Ona preprosto reče, da se ne obravnava, ne smatra kot morilko, da ona tega ne bi mogla speljati in zato tudi ni, je pa pač Nik to lahko spelal. Najprej, ko sem to poslušala, sem bila tako, sem vedela, da so to zgodili, že na tej točki se bo pro tebi obrnalo ogromno ljudi, ker prej imela take full smart intervjuje, take izjave sem si mislila, kdaj si ti tok mentalno zrasla, kdaj si ti tok se čudovito razvila uno, po vsem tem sranju, kakšna carica, koliko dobro razmišljaš, temu videu pa tok nič krivde ne vzame nase, velikrat jo je in zdaj kar nekaj to, ne, jaz nisem, ne moram se zdaj obremenjevati z njemu, jaz nisem morilka, jaz tega nisem mogla narediti, grem zdaj uživati life in bom slavna. Ne sliš se dobro, ni prijetno, kako lepš bi vse skupaj spadal, če bi rekla, na smrt mi žal, razen mi je, da je on še vedno noter, ampak tak je zakon, jaz imam to srečo, da zdaj lahko živim življenje, on je ostal noter, zelo mi žal, da sem ga pripravila k temu. Ona reče sem, jaz sem svojo odslužila, on mora svojo odslužiti, ne bom se obremenjevala z njemu, ful je tako, auč. In zakaj to? Jaz zdaj meni tudi ratel tako boleče zaradi tega, ker on je avtist z ekstremno nizkim IQ-jem. To ni normalen človek. Kako kot njo lahko gledamo žrtvo in si mislimo, pejt pa živ življenje zdaj, ker si tok trpela, tako je on. On je bil psihično itak bolan in zdaj bo cel življenje ječi, ker ga je ona zmanipulirala, da ubije njeno mami. Skreno, tako kot sem prvo rekla, ne zdi se mi to primer, kjer bi jaz ne kadarkoli life svetovala, da ne bo tok na očeh ljudi, pač dej ti z dokumentarcem, napiš knjigo in pač keep it low, ker ne vem, kdaj smo ratali narod, ki bo povzdigoval kakršen kol umor, preprost, mogoče bo dobro vplivala na koga, ko reku, o, mogoče ima moj starš tudi ta sindrom, ali nekdo moj bližnji, moramo to ustaviti, moramo preprečati, moramo policijo poklicati, ampak nekdo pa reku, očitno lahko nekoga ubiješ, pa boš svet ratov in te bojo vsi spremljali in boš zvezda online, pač sploh še kdo low IQ ali pa da ima kakšne psihične težave, lahko to zelo narobe interpretira. Skratka, noro me, ki sem res vedela, da je šlo tako, no, in pa je sem nekaj, zdaj moja bo skozi slabš, po moja bo kar naenkrat čist spluvana in eni že res konkretno trdijo, da je manipulatorka, da je master manipulatorka, ker res zna z besedem in je malo opasno, ker je, obstaja opcija, da se je ona ekstremno veliko naučila od svoje mami teh stvari, cel life je imela samo mami ob sebi, samo njo za best friendico in veste, da konc koncev realno smo ful podobni svojim staršem, podzavestno in ja, jaz iskreno vsem želim, da ima ful terapij, je ful pomoči in da končno ima malo miru, da se omakne in da ni šla iz ene bizarnosti, iz unga abjuza tako 24 let, potem v zapor za 7 let in zdaj ekstremna slava, ki je tle normalna life, pač ni ga. Kdaj si se razvila, kdaj si žurala, kdaj si se spoznala, kdaj si doživela life, nisi, pač pejt v miru živeti. Če hočeš, da te ljudje ne poteptajo online, resno. Skratka, hvala vsem, ki ste gledali tale video. Hvala Surfshark VPN-u, ki je sponzoriral tale video. Ne pozabite, dol imate link, kliknite ga, upravite kodo Alenka, dobite ekskluzivno ponudbo do 6 mesecev za ston. Držite pesti, da ušla moja operacija čim lažje in čim hitrejš mem, pa se gledamo naslednjič. Alien Mama out, vas ima rada.